Živjo. Živjo. Živjo, dobrodošla v Železniškem muzeju slovenskih železnic. Kaj pa lahko vse tukaj vidimo? Tukaj se bomo pa sprehodili po železniški dediščini na Slovenskem. A je tukaj veliko vlakov? Ne, tukaj nimamo vlakov, tukaj imamo lokomotive. Koliko lokomotiv pa imate tukaj? Imamo kar veliko lokomotiv, ampak pri nas niso samo lokomotive doma. Pri nas v našem muzeju razstavljamo v našem sosednjem objektu tudi druga pomembna področja za delovanje železnice. Kaj pa je to za en smešen motor? Ta motor je pravzaprav progovni moped. Uporabljali so ga za inšpekcijske preglede prog. A torej ni bil namenjen prevažanju potnikov? Ne, seveda ne. Uporabljali so ga zaposleni železničarji, ena oseba se je lahko vozila z njim, ki je pregledovala celotno železniško progo. Kaj pa, če je bilo na progi kaj nevarnega? Popravili so, poklicali so delavce in delavci so prišli z drezinami na mesto te, da rečemo, težave in odpravili težavo, da je bil tir zopet pripravljen na vožnjo vlaka. Wow, kaj je to za ena lepa pisarna? To pa žal ni pisarna, to je prometna blagajna. No, na nek način je to bila pisarna za prometnika. Prometnik je bil tako imenovani šef železniške postaje in je skrbel za varne prihode vlaka na železniško postajo, pa tudi prodajal je vozovnice. A taksije so bile torej takrat vozovnice? Meni se zdijo kar lepe. Tako je, včasih so bile takšne vozovnice, na njih so na blagajni vtisnili datum, da se je vedelo, kdaj potnik potuje in potem je potnik na vlaku pokazal karto sprevodniku. Kaj pa je tale naprava tukaj? To je svetilka, železniška svetilka. Na tej mizi lahko vidimo različne pripomočke, ki jih je prometnik uporabljal ob svojem vsakdanjem delu. Kar naprej, gospod. Karta, prosim. Aha, tako torej. Vi imate vožnjo čez 20 minut na tiru 3. Pa lep dan želim. Hvala lepa, nasvidenje. Nasvidenje. Dobar dan, izvolite na vlak Ljubljana, Zagreb. Gospa, prosim, da se usedete na sedež 250. Gospod, pa prosim, da se usedete na sedež 244. Hvala. A včasih so bili sedeži na vlaku leseni. Tako je, včasih so bili sedeži leseni, niso bili oblazinjeni tako kot danes. Take vlake so prenehali v rednih vožnjah uporabljati v 60. letih prejšnjega stoletja in so prišli novejši vlaki, dizelski in električni. Gospod, prtljago pa lahko položite kar sem gor. Naj vam pomagam. Hvala. Ni zakaj. A to so torej uniforme, ki so jih imeli poveljniki vlaka? To so železničarske uniforme iz obdobja stare Avstrije pa vse do današnjih dni. A to je pa ženska uniforma? To je uniforma gospe Rozi. Gospa Rozi je bila varuhinja potnega prehoda in v vseh letih, kar je bila zaposlena na železnici, ni bilo niti ene nesreče na njenem mestu, ker je ona dvigovala in spuščala zapornico. A to je ta zapornica, ki jo je gospa Rozi premikala? Tako je, ob takšnih zapornicah je delala gospa Rozi. Pri tej zapornici zvočni signal naznanja, da bo prišel vlak, zapornica se pa v tem času spušča. Wow, kako veliko lepih lokomotiv. Katera je pa najstarejša? Najstarejša je tale pred nami, 718. Ona je iz leta 1861. Zakaj pa ni strehe? Včasih lokomotive niso imele strehe, zato je bilo delo strojvodja, pa tudi njegovega pomočnika kurjača zelo, zelo težko. Wow, kako lepa makete. Zakaj pa ste jo sploh naredili? Namen te makete pa je, da se tukaj pozabavajo tako mladi in tisti mladi po srcu in da vidimo železnico v premikanju. No, fanta, to je pa še naša zadnja atrakcija, vožnja s čisto pravo mini lokomotivo oziroma mini vlakcem. Srečno!